je trg nebeškega miru. Sredi nebeškega miru je ustava postavljena na središčni besedi. Vsi poznajo besedo, le da je nihče ne razume. Hodijo kot lutke, leseno, brez voditelja. Animator je umrl, na ogled je klonirano truplo. Prijazni norček, ki ga kličejo prismoda varuh, pisne nerazumljivo besedo. Potolčejo ga. Nad nebeškim mirom vidijo mavnico in vzdihujejo od sreče. Thank you.